Pozdravljen, Dejan. Danes ste igrali mladinsko ligo proti ekipi Radeč, zmagali z veliko razliko, prispevali ste 3 gole. Kako ste vi videli tekmo? Ja, meni se zdelo, da je tekma bila super. Zaenkrat smo na drugem mestu, ki vodi v prvo ligo. Prispevali ste tudi 3 gole. Kako ste zadovoljni s svojo igro? Ja, jaz sem zadovoljen zdaj s svojo igro. Kaj pa so igralci? So igralci so tudi odlično učpilali in mislim, da je zmagal kolektivni duh. Kjer element igre pa mislite, da je bil boljši, napad ali obramba? Po mojem smo danes tekmo dobili z obrambo, ker smo kolektivno super, se pomagali. Super, najlepša hvala.